Pa septembrom smo dobili tudi na osnovni šoli dr. Ljudevita Pivka odobren projekt v sklopu akcije Erasmus Plus, skupaj še z 6 partnerji, in sicer glavni koordinator je grški partner iz Aten, potem imamo Špance, imamo Poljake, imamo Nemce in pa imamo še Romune. Skratka, vse šole, vsi partnerji so osnovne šole z nižjim izobrazbenim standardom, torej podobno kot naša šola. Ker je pri naših otrocih v bistvu verbalno izražanje nekoliko omejeno, ne? Vemo, da nekateri lahko veliko povejo, drugi manj. Skratka, smo se odločili, da tudi naši otroci lahko pokažejo, kaj vse so sposobni in sicer na področju ali pa izražajo recimo tudi svoja čustva ob različnih aktivnostih skozi umetnost. No in takrat smo se odločili, da bomo Art Emotion Express in Europe, torej kaj čutiš, lahko razložil na različne načine. In sicer skozi glasbo, skozi slikanje, skozi fotografiranje, skozi kiparjenje, skozi, rekli smo, da bomo tudi poezije se dotaknili, skozi ples. No in mi smo imeli to srečo, ker danes je zelo težko dobiti odobren projekt. In mi smo imeli to srečo, da je naš projekt bil sprejet, trajal bo 2,5 leta. In zdaj že veselo teče, mi smo vsi vpeti v to. No, kaj smo želeli? Želeli smo, da bi otroci skozi te aktivnosti najprej spoznavali timsko delo, potem seveda, da izražajo in pokažejo svoje talente skozi umetnost. Potem smo želeli, da tudi spoznajo to neko evropsko dimenzijo, ne? Srečevali se bojo, ne bodo sicer potovali k partnerjem, bomo pa imeli komunikacijo preko Skype-a. Potem pa seveda preko teh vse stvari posnamemo, vse stvari fotografiramo in si potem partnerji med sabo izmenjamo, tako da vsak lahko vidi, kaj kdo počne. Spoznavali bodo tudi nekaj tujih jezikov, spoznali bodo to, da se v Evropi ne pogovarjamo samo slovensko, ampak da ima vsak partner svoj jezik. Skratka, tudi v bistvu nekako to socialno zrelost bomo povečevali. Skratka, kar veliko teh dimenzij lahko skozi to razvijamo. Zdaj, ne vem, zdaj je kar nekaj aktivnosti za nami že, ne? Imeli smo, v bistvu zdaj trenutno poteka aktivnost, kjer se bodo otroci skozi poslušajo glasbo in potem skozi to, kar slišijo, brez da jih kdor vodi, bodo svoja čutenja izrazili na slikanju, ne? In pa z gibi, s plesi. Potem bodo pa še bomo povedali, kaj so občutili ob tem, ko so glasbo poslušali. Poslušajo pa različno glasbo, od moderne do klasike. Ampak recimo nekako po teh prvih, ne, aktivnostih zdaj, ki ste jih že nekako izvajali, recimo tisti feedback, ki jih dobite iz njihove strani, ne, zagotovo že lahko kaj rečete, kakšne učinke recimo imajo aktivnosti tega projekta? Ja, feedbacki so ti, da se otroci uživajo ob aktivnostih, ne, da so ponosni na svoje izdelke, da so zelo veseli, kadar se vidijo, ne, mi smo oblikovali projektni blog in pa tudi imamo posebno Facebook, to je zdaj tako moderno projektno Facebook stran in potem, ko se oni vidijo tam, ne, in ko jim poveš, da to cel svet opazuje, da tudi njihovi partnerji in ko vidijo tudi ostale, je to za njih, glej, jaz sem tam, ne, to je moj izdelek. Skratka, zelo, zelo uživajo ob tem, ne. Poskušamo vnesti neke nove. Jaz moram reči, da imamo zelo dobro učiteljico likovne vzgoje in ona iz naših učencev potegne maksimalno. Mislim, to so takšni izdelki, ki bi se lahko kosali kjerkoli. Ne. Moram tudi reči, da z njimi tudi na natečajih izven Slovenije dobijo nagrade. Tako da
učenci skratka uživajo, ne, in rečejo, zdaj bomo, ali pa pričakujejo tudi, recimo, kaj so pa drugi naredili, ne, kaj so pa Nemci naredili, kaj so pa naredili, ne vem, Španci. Skratka, zelo zanimivo je, no, da z veseljem počnejo te stvari. Ne. Potem, kar ste zdaj recimo opisali, ne, se mi zdi, da bo tudi to v bistvu ena od tistih največjih dodanih vrednosti projekta. Ne. Zelo so aktivni, vedoželjni, zanima jih. Ne. Spoznavajo drugačne tehnike tudi, ne. V bistvu kreativnost, ne, potem pripravljenost delati v skupini, ker včasih se kakšen izdelek dela v skupini, ne delaš ga individualno, vsak nekaj doda. Recimo, jaz imam zraven to zloženko, moram pohvaliti, ne, to je logotip, ki so ga izdelali ravno naši učenci. Ne. In imeli smo izbor, pravzaprav vsak partner je dal najprej v svoji šoli izbral najboljšega. Otroci so v bistvu oblikovali več stvari. Vsak partner je v svoji šoli izbral tistega, ki se mu zdi najboljši. Potem smo ga pa dali, vsak je dal en primerek na izbiro. Izbirali so pa ljudje preko Facebooka in so glasovali. In naši, to je logotip, ki smo ga mi poslali in naš je bil daleč, daleč najboljši. Ne? Tako da je zdaj to uradni logotip v bistvu tega našega projekta. In pri tem logotipu recimo so sodelovali. Eden je narisal paleto, drugi so obraz risali, tretji so pisali in se sestavljali na den. Tako da so avtori tega logotipa dejansko več učencev, ne samo en. Ne. Res moram reči, in ko so oni to videli, ne, zmagali smo, naši je skratka, je na nek način promocija in tudi moram reči, da starši z zanimanjem te zadeve spremljajo. Ne. In dejansko so zelo dobro, ne, na tej paleti pravzaprav ujeli, ne, kaj v tem projektu. Ja, torej, Art Emotion, ne, v bistvu izražanje tudi čustev različnih, no in potem v bistvu od veselja, žalosti do presenečenja in tako naprej. Ne. Vsak je nekaj dodal in naši otroci so strašno ponosni, kadar vidijo svoje izdelke nekaj zunaj, izven vrat šole, da tako rečem, ne, in če jih kdo pohvali. Skratka, moram reči, da smo zelo ponosni na njih, no. Res. Ni pa to v bistvu edini projekt, ne? Pripravljate tudi že novega, kjer se verjetno tudi pač nadejate, ne? Da bi uspeli z njim. Ja, to pa gre za projekt, torej Idea Together We Can. Ja. Komu pa je namenjen ta? Res je, pravkar je v pripravi nov projekt in sicer Individual Disabilities Education AIM, Together We Can, je v bistvu cel naziv. Zdaj, ta projekt je pa namenjen ravno temu, kar smo se prej pogovarjali, izmenjavi dobre prakse in sicer, če je ta Art Emotion ciljan bolj na učence, je ta projekt, ki ga zdaj pripravljam, v bistvu bolj ciljna skupina so pa učitelji oziroma strokovni kader. Vemo, da je usposabljanje otrok s posebnimi potrebami v Evropi zelo različen. Ne. Nekatere države imamo special school, ne, kot rečejo osnovne šole z nekot smo rekli posebne šole, zdaj je to nižji izobrazbeni standard. Nekateri imajo inkluzijo, torej imajo učence s posebnimi potrebami že vključene v šole redne, ne poznajo posebnih šol, potem imamo integracijo, skratka zelo, zelo, zelo različno. Nekatere imajo privat. No in potem sem razmišljala v tej smeri, da bi med seboj malo pokukali, kakšne sisteme imamo in kaj posamezni sistem nudi, kaj je boljšega, kaj je tisto dobro, zakaj so se odločili za inkluzijo recimo in ne za šolanje v osnovni šole z nižjim izobrazbenim standardom. No in zdaj delamo na tem, trenutno smo štirje partnerji, želela sem, da bi imeli partnerje iz cele Evrope, torej da bi bil pokrit sever, jug, vzhod, zahod. Žal moram reči, da iz severa je tako težko dobiti partnere in ker nas čas preganja, ne, rok za oddajo prijave je 31. marec. Žal nismo dobili nizozemske, norveške, danske, to smo želeli, nismo dobili nobenega partnerja. Imamo pa privatno šolo za cerebralno paralizo iz Istanbula. Tam sem imela to srečo, da sem pred dvema letoma bila pri njih, obiskala jih. Fantastična zadeva, res fantastična zadeva in sem zelo vesela, da so se nam pridružili. Potem imamo iz Poljske, mi smo in pa potem Italija. Italija ima čisto inkluzijo, naredo tudi zelo, zelo dober, tam sem tudi bila pri njih na šoli, imajo tudi zelo dober model
In mi pa Poljaki imamo pa šolo z nižjim izobrazbenim standardom, tako da bomo poskušali predvsem na tem nivoju raziskovati, si izmenjati, potem pa tisto dobro prakso posamezne šole aplicirati v naš šolski sistem, kolikor se bo to seveda dalo. Ne. To je zdaj želja. Kako bomo pa skozi prišli, pa ne vem, zelo Slovenija, ker je majhna država, ima tudi manjši budžet, recimo, primerjavi z ostalimi, in bomo videli, koliko bomo uspešni. Mi se zelo trudimo, če ne bomo letos, bomo pa potem naslednje leto ponovno vložili, s tem, da bomo se takrat pa potrudili in še res dobili Skandinavce. Ne? Ker, mislim, sever ima tudi zelo kar kvalitetno razvito to šolstvo za osebe s posebnimi potrebami. Ne?